En lep pozdrav. Vsi, ki spremljate našo prvenstvo Gran Turismo Sport Slovenija 9. sezone, imamo ta vikend na sporedu že 7. dirko od 24. in sicer se selimo v Španijo. Proga je dolga 4,6 km, bom pozneje tudi prikazal. Dirkači bodo imeli na voljo vozila grupe 4, se pravi, da se lahko izberajo čisto vse vozila iz te kategorije, ne glede na onamestitvi motora in pa na kateri strani je pogon. Za predstavitev proge imam sponzorsko vozilo znamke Subaru, ki ima pogon na vse 4 kolesa. Zapeljimo se en krog. Gremo iz boksa na štartno ciljno ravnino, ki je tudi najdaljša na tej pisti. Sledi ostri ovinek v desno, takoj za njim v levo, kjer pospešujemo. Potem je dolgi ovinek v desno. Pospeševanje iz ovinka in potem pridemo do ostrega 180 stopinskega ovinka še enkrat v desno. Sledi še ostrejši ovinek v levo. Potem pospeševanje skozi tega levega ovinka in pa rahlo znižanje hitrosti v te kombinacije levo in desno ovinka. Potem imamo en hitrejši ovinek v desno in pa krajša ravnica. Na koncu ravnice pa močno zaviranje v ostri levi ovinek in pa kombinacija levega in pa dolgega desnega ovinka. Krajša ravnica in pa se počasi približujemo po teh šikanah v štartno ciljno ravnino. Evo, sedaj sem prišel na štartno ciljno ravnino. To progo uporablja tudi Formula F1. Nas pa čaka ta vikend v soboto in nedeljo 4 dirke. Mi sicer pričnemo ob normalni standardni uri ob 18. soboto z skupino serverja Rocky. Ob 20. uri sledi skupina Amater in pa v nedeljo ob 18. uri Semi-Pro, ob 20. uri pa najhitrejši server Pro. Vse dirke si lahko tudi ogledate v živo na YouTube kanalu playgame.si, tako da vabljeni na ogled. Dirka bo dolga 40 minut, predtem pa so 10-minutne kvalifikacije. Bo pa res zanimivo, ker bodo verjetno kar različna vozila na sami pisti, ker izbire grupe 4 vozil je ogromno in bo res zanimivo videti, kako se bodo dirkači odločili za katera vozila. Evo, tudi sam sem odpeljal še ta krog do cilja.
vi pa si lahko, kot sem že omenil, ogledate prenos v živo na YouTube kanalu playgame.si. Prihodnič pa nasvidenje.